Najprej čestitke za plaketo. Hvala. Verjetno ste že kar navajeni vrhunskih priznanj in nagrad, katero bi posebej izpostavili v svoji dosedanji karieri. Ja, v bistvu vsako leto posebej dobim kakšno nagrado, ampak trenutno mi je najbolj pomenilo glih. Prejšnji teden smo imeli v Portorožu športnik leta Gimnastične zveze Slovenije in sem prejela prvo mesto za ritmično gimnastiko. Čeprav vem, trenirate ritmično gimnastiko že 16 let. Ja, kar dobrih 16 let. Ja. In kakšne so pričakovanja za naprej, ambicije za naprej? Trenutno bom sanirala poškodbo, potem pa v bistvu nova sezona, novi podvigi, državno prvenstvo, razni svetovni pokali, izboljšati uvrstitve od prejšnjih svetovnih pokalov, pa bomo pa videli za naprej. Pred kratkim ste se vrnili iz kvalifikacij za olimpijado v Londonu. Kako je šlo? Ja, če ne bi bilo poškodbe, verjamem, da bi šlo boljš, tako da v bistvu malo poškodba me je malo zaustavila. Drugač pa ja, moram reči, da sem zelo zadovoljna že s tem, da sem se uvrstila na svetovnem, na predolimpijski turnir, tako da jaz mislim, da je za slovensko ritmiko in zame bil to en izredno velik uspeh. Je poleg vseh verjetno napornih treningov tudi čas za kakšen hobi? Kaj vas še zanima poleg ritmične gimnastike? Ja, v bistvu nekaj preveč. No. Čisto sem zaljubljena v bistvu ritmično gimnastiko. V prostem času pa grem rada v kino, rada plešem. To je pa to. Živite v Grosuplju? Ja, v Grosuplju, zdaj pa še malo v Kamniku. No. Še naprej vam želimo veliko uspehov. Ja, hvala lepa. Ja, čestitke. Hvala.